Zdravo, Urška tukaj. Danes imam za vas Štefanjo Pečenko. Glej, velika noč je tu, a vam je ostalo kaj remenic? Kar 5 remenk spravite v to pečenko. Pa glej to omako. Glej, kako je raja. Kremast pire, krompir, omaka. Pa šalate s česnekom, s tikvinim oljem. Lik, česnek, pa petržolj v travo nadrobno narežemo. Fejs na tenko. Lik sem že zrihtala, ker se pa ne moja okolo v kamero. Tam nekje 2-3 stroke česna potrebujemo. Približno toliko. Na olivnem olju popražimo čebulo. Čebulo pražimo na srednje nizkem ognju, da se lepo počasi razpusti. Lahko jo tudi malo solimo, da se hitreje razpusti. Ko je čebula pražena, dodamo česen in ga pražimo le toliko, da česen zadiši. Tak, zdaj pa gremo še samo štruco oblikovati. Potrebujemo kilogram mletega mesa. Jaz najraje uporabim mešano mleto meso. Tam nekje 700 gramov govejega in približno 300 gramov svinjskega. Pride pečenka okusnejša. Dodamo peteršilj, čebulo praženo s česnom, eno jajce, in približno 2-3 žlice drobtin. Več drobtin bomo dodali, rahlejša bo pečenka. Vendar obstaja možnost, da bo pečenka počla. Ampak jaz imam rajši, da je pečenka rahla, če tudi poči. Zdaj pa še začimbe. Poper. Malo mlete rdeče paprike. Čisto malo. In pa sol. In vse skupaj dobro premešamo. Kolikor so jajca premajhna, lahko dodamo še eno. Pekač premažemo z oljem. Zdaj pa oblikujemo štruco. Meni je tako najlažje oblikovati. Tako eno dolino tu napravim. Jajca. Pri nas imamo radi, da je pečenka fajn nafilana z jajcem. Zato jih bomo 5 stisnili noter. Evo, kak četica. Zdaj pa samo pokrijemo. Evo, fajn stisnili. Tisnemo čisto malo olja, pa jo pobožemo in jo lepo prosimo, naj med peko fejs ne poči. Ne počite. Da bo pečenka lepo sočna, dodamo približno 0,5 dl vode ali jušne osnove. Približno 0,5 prsta. Kolikor želite, da bo še bolj sočna, jo lahko dodatno pokrijete s folijo za peko. Pečenko pečemo na 200 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj približno 1 uro.
Tak, zdaj pa te čas, ko se pečenka peče, mi pospravimo, pa skujemo pire, pa napravimo šalato. Naj bo kremast. Zdaj pa previdno odlijemo to tekočino, ker bomo pripravili omako. Pečenko pa malo pokrijemo, da počiva. Tukaj imam malo vode in moke. Tole malo pokuhamo, da se omaka zreducira. Malo popra. Wow, glej, kak je lepa. Ha? O, kak je sočno. Tole sem vam želela pokazati. Glejte tole rahlost in popolnoma rumen rumenjak. To pomeni, da ko smo jajce kuhali, smo ga pravilno skuhali. Kolikor bi jajce kuhali predolgo, bi okrog rumenjaka dobili zelen obroček. Jej, kak je lepa! Koliko že to jem? Se vidi, kako je sočno? Ali jaz to tako?